Pozdravljeni, spoštovani bralci, poslušalci in gledalci časnika Delo. Danes pripravljamo za vas posebno zgodbo, in sicer tik pred začetkom nove serije podcastov pod okriljem vam znane in priljubljene edicije Delo in dom. Z urednico Katjo Žnidar in arhitektko Nino Štajner bomo v naslednjih minutah spregovorili o vsebini nove serije podcastov in seveda tudi o novostih, ki vam jih v branje priporoča in daje uredništvo Delo in dom. Seveda pa naj ta pogovor izveni kot nekakšna napoved ali vabilo k poslušanju nove serije podcastov Delo in dom. Zdaj pa bomo začeli kar tako praktično in plastično, kaj bo ta nova serija podcastov prinesla vsem našim gledalcem in poslušalcem, pa verjetno tudi bralcem Dela in dom oziroma vseh edicij pod okriljem medijske hiše Delo. Živjo Katja, živjo Nina. Smo se dogovorile glede na to, da smo kolegice iz iste hiše, smo sodelavke, da se bomo tikale, ampak za začetek, kako zelo sta vznemirjeni pred izplutjem nove serije podcastov? Ja, zelo. Pač gre za nekaj novega, neko novo formo. Pač Delo in dom je res ena prepoznavna blagovna znamka v slovenskem prostoru. Tiskana priloga poleg Dela in Slovenskih novic v bistvu izhaja že 31 let. Spletna stran je pred kratkim praznovala 13 let delovanja, tako da smo rekli, da je čas za nekaj novega. Podcastov na temo bivanja in pa vsega povezanega s tem, se pravi gradnjami, prenovami, pri nas praktično ni oziroma jih je zelo malo, ne? Po drugi strani pa se nam zdi to en primeren kanal, prek katerega bi lahko nagovorili tudi neke nove bralce oziroma poslušalce zdaj v tem primeru. Tako da smo se odločili narediti serijo za začetek 10 podcastov. Te bojo namenjeni v bistvu neki širši javnosti, torej laični javnosti, ne zgolj tistim, ki gradijo, obnavljajo, ampak vsem, ki v bistvu kaj dajo na kvaliteto bivanja. No? In ta tema je prav gotovo ali to področje vedno bolj zanimivo. Mislim, da Slovenci postajamo novi Angleži, namreč vse, kar je v zvezi z nepremičninami, Angleže blazno vznemirja in najbolj brana edicija v Londonu je, mislim, da edicija, ki jo izdaja nepremičninska agencija. Tako zelo je ta ambient, okolje, kjer bivamo, kjer ustvarjamo, delamo, pomemben. Zanima me, kako se bo razlikovala vsebina časnika oziroma edicije Delo in dom in pa serije podcastov, mogoče Nina? Podcast je vsaka epizoda vezana na eno posamezno temo, tako da bo kot ena majhna priloga prilogi, če lahko temu tako rečem. Ja, v bistvu bomo obdelovali različne teme, povabili bomo različne strokovnjake, tudi nekaj osebnih zgodb bomo predstavili, no, kjer nam bojo sogovorniki iz lastnih izkušenj, recimo pri gradnji, prenovi, povedali, kako so zadeve potekale. Tako da ja, bo zelo zanimivo, no. Predvsem pa v bistvu gre za nek, bom rekla, mogoče malo poglobljen aspekt oziroma obdelavo tem, za kar v tisku ali pa na spletu včasih zmanjka prostora, tako da bomo tukaj našli prostor za to. No? Katja, tebe seveda bralci digitalne verzije in pa tudi tiskane verzije Delo in dom prav gotovo zelo dobro poznajo, pa vendarle si k sodelovanju povabila že slišano Nino Štajner, arhitektko. Kako je prišlo do tega sodelovanja? Morda, če jo skozi svojo prizmo malce predstaviš. Ona bo namreč voditeljica nove serije podcastov. Tako je. Odločili smo se za strokovno sodelovko. Bomo rekli, predvsem zato, ker ima nek širši pogled na celotno situacijo kot arhitektka, se v bistvu vsakodnevno srečuje z izzivi, s konkretnimi vprašanji v bistvu investitorjev, lastnikov nepremičnin. Po drugi strani predstavlja v bistvu neko mlado vejo slovenskih arhitektov in ima zato prinašal ta prostor neko svežino in neke nove pristope, s čimer bi v bistvu lahko pritegnili tudi mlajše poslušalce. Res pa je, da v bistvu z Nino že več let zelo uspešno in dobro sodelujemo pri pripravi člankov, zato smo pač vedeli, da bo to
dobra izbira. In prav gotovo zelo zanimiv izziv. To lahko povem iz lastne izkušnje, namreč tudi sama pripravljam serijo podcastov Supermoč in je pravo veselje takole poslušati in vabiti različne ljudi v studio medijske hiše Delo. Naj pa povem, ali izdam, morda Katja, niti ti nisi vedela, da sem velika fenica vaše edicije Delo in dom. Si. Namreč, ko sem se odločala za študij, sem razmišljala tudi o študiju arhitekture, tako da vse v zvezi z eksterjerjem in interjerjem in bivanjem in tako naprej, krajinsko arhitekturo me zelo zanima, ampak vendarle, Nina, katere teme boste obdelali, obravnavali, kakšne kompase za naše nove sanje nam boste dajali? No, to, kar je Katja rekla, je res moja dnevna služba, če temu tako rečemo, je vezana na projektivo, večinoma interjer, prenove, nepremičnine in opremo novograden. Ampak tudi pa že kar nekaj let delamo v nekem veji lifestyle novinarstva, če lahko temu tako rečem, pa se nimam za novinarko, da se ne bo kdo ujezil, ampak rada pa tudi gledam na področje arhitekture interjerja. Z tega vidika, ker je vse en pristop k delu drugačen, oziroma pogledaš na isto temo z druge strani. In se mi fino dopolnjuje te dve zgodbi, ker pač eno znanje, ki ga pridobivam v delu v praksi, mogoče prenesem kako drugače še na širšo publiko. Tako da, tukaj bomo obdelovali teme, ki so deloma vezane čist praktično na to, kar delam. Recimo prenove nepremičnin in praktični nasveti, se pravi tudi gostje, ki so imeli s tem izkušnje mogoče, v čem se recimo tudi razlikuje oprema novogradnje od prenove neke starejše nepremičnine. Tudi čisto trendi pri opremi doma, ki se sicer spreminjajo, ampak generalno nekako se pojavljajo podobne zgodbe. Tudi bomo šli na eksterjer, zdaj, ker počasi prihaja poletje, na balkone in terase, kako se tam lotevati opreme tega prostora. Prva tema, no, smo pa že posneli epizodo, krasno, je bila pa vezana na izbiro stanovanje ali hiša. Kaj so pravni principi? Še vedno to večna zimzeljena dilema. Je, se je izkazalo pri snemanju, tako da je. Je sicer zelo osebna tema, osebna izbira, ni pravega odgovora, kaj in kako, ampak smo vsem probali mogoče tudi poslušalcu dati stočnice za premislek, ki ga sam naj opravi, preden se odloča, oziroma ko se odloča med bivanjem v stanovanju ali v hiši. Me prav zanima, kaj pravijo na ta izziv ali na to dilemo mladi. Generacija Z, na primer, ki so pogosto tudi digitalni nomadi, ali jim je še recimo sploh stanovanje, lastniško stanovanje, hiša, ki zahtevajo ogromno angažmaja, nek statusni simbol ali dejansko nek cilj v njihovem življenju? Vprašanje, ja, če jim je, poleg tega pa tukaj še en drug aspekt, ne, mislim, nepremičnine danes so, bomo rekli, veliko težje dosegljive kot pa nekoč, ne, in je tukaj pač tudi ta finančni vidik. Prav gotovo. Tako da, ja, je to kar kompleksna tema, no, mislim. Zelo, kot se je tudi izkazano. Ker si urednica, Katja Žnidar, tvoja je zadnja. Kako boš povabila vse tiste, ki nas zdaj gledajo in poslušajo, k poslušanju tudi vaše nove serije? Ja, kot rečeno, pač dotaknili se bomo enih res zanimivih tem. Med drugim recimo tudi oddajanje nepremičnin kratkoročnega, dolgoročnega, kar je zdaj kar velik izziv. Neke spremembe zakonodajne se obetajo. Tako je, tako. Po drugi strani recimo bomo pogledali tudi nekatere zanimive navade Slovencev, ki jih imamo. Kot naprimer? Kot naprimer stol za oblačili, ki se najde skoraj v vsakem stanovanju, kamor odlagamo stvari, ki še niso za pranje, so pa še uporabne. To je ena menda tipična slovenska. Ampak to je bolj verjetno v najstniških sobah.
Ne, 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 no, kolegica pritrdla, da. Vsak ima en tak stol. Tako. Pa recimo prepih, ne, in copati, pa preoblačenje, ko pridemo domov, ne. Mislim, večina ljudi je nekako navajena, da pač so ves dan v teh oblačilih, ne. Resno. Slovenci tipično se preoblečemo, ko pridemo iz službe. Tako da ja, bo kar nekaj zanimivih tem. Poslušali se bomo načeloma vsaki 14 dni, sicer ob torkih zvečer. Tako da lepo vabljeni vsi. Odlično. In vse bo objavljeno na vseh podcast platformah, seveda tudi verjetno online ali na www.delo-in-dom.si. Ok, na delo.si pa ne, samo na prav vaši spletni strani. Tudi na delu bojo, okay. Ja, bomo rekli tizeri oziroma povabila k poslušanju, tako da ja, najdete nas na vseh platformah, tudi na družabnih omrežjih. Srečno vama, draga Nina Štajner in Katja Žnidar, in seveda vsem vanjim gostom, predvsem pa sočno in koristno poslušanje vašim gledalcem in poslušalcem. Spoštovani, uživajte v vseh serijah podcastov, ki jih pripravlja medijska hiša Delo in seveda naslišanje in navidenje v seriji Delo in dom, pa naj še malce naredim reklame za svojo serijo lahko. Seveda. In seveda v seriji podcastov Supermoč. Srečno!